V Kranju je domači Triglav pričakal ekipo Celja, tekma, ki je bila zelo pomembna za domači Triglav, ki je še vedno zadnji in je nujno potreboval 3 točke, če bi želel prehiteti Novomeščane. Prva akcija tekme pripadla domačim, poskušal je Redžić, a na koncu meril mimo gola, velika priložnost, tokrat za Ajdina Redžića. Še ena akcija že v naslednji minuti, tokrat je mimo vrat meril tudi Lamine Diallo. Domača ekipa je bila nevarnejša, tokrat je po novem predložku z leve streljal Redžić točno v vratarja gostujoče ekipe. Prva akcija tudi za Celjane, streljal je Miškić, lepa priložnost za Miškića, ki pa je grdo zgrešil in ostala je pri začetnem zidu. Ob koncu prvega polčasa pa lepa hitra akcija Celja, Benjamin Verbič je bil pred vrati in 0:1 za Celjane v 41. minuti. Natančno Verbič in Celjani so na odmor odšli z minimalno prednostjo. V drugem polčasu prva akcija gostov, tudi tokrat je meril Verbič, a nekoliko premalo močno, na pravem mestu zgolj domači vratar Curanović. Potem dolgo časa nič in v zadnjih 15 minutah nekoliko bolj živahno, velika priložnost Verbiča, izjemna obramba Curanovića, ki je žogo izbil v kot. 80. minuta, še enkrat je zgrešil Redžić in zapravil veliko priložnost, potem pa še en rumeni karton Matica Žitka in z igralcem manj so ostali gostje. To je bil še drugi rumeni karton za Žitka in posledično tudi izključitev. Triglav je torej imel igralca več v zadnjih minutah in poskušal izenačiti. Najprej podaja pred vrata, prosti strel, bilo je nevarno, žoga pa je končala nekoliko previsoko in potem še sodniški podaljšek. Matej Poplatnik je imel veliko priložnost, stresel pa je zgolj prečko in z nekaj metrov žogo na mesto mrežo poslal v okvir gola. V zadnjem krogu bo Triglav gostoval pri Krki in reševal kožo za prvo slovensko ligo. V Novem mestu nujno potrebuje zmago za obstanek v ligi.